Ja, v četrtek igramo proti ekipi Visle, ki je ena vrhunska ekipa. Odpravljamo se na Poljsko, imamo v zadnjem času nekaj težav s poškodbami, tako da je naša ekipa že zelo načeta. Čaka nas težko gostovanje, da bomo vse od sebe borili se bomo in videli, kakšen rezultat lahko prikažemo.